Lepo pozdravljeni. Bova danes sva se s Črtom dogovorila kar brez mikrofona. Mislim, da sva dovolj glasna. Če ne pa povejte, ker lahko še to naredimo, če je nujno. Ja? A se sliši? Se, a ne? Ne, več si bodo. Kaj je pisno? Koliko se bodo? Dobro. Evo, bomo pa z mikrofonom. Lepo vas vse pozdravljam na nocojšnjem srečanju o poslavniki. Nekoliko bolj nenavaden je ta današnji pogovor, vendar pa upam, da zanimiv, kajti zanimiv je tudi naš nocojšnji gost, Črtomir Frelih, likovni ustvarjalec in likovni pedagog. Samo to bom povedala, mogoče to dovolj. Mislim, da ga večina pozna, ampak vse nekaj diplomiral, zato da se bo tudi sam malo zamislil. Diplomiral je leta 1985 na oddelku za grafiko. Magisterij je končal leta 1997. In sicer z področja likovne didaktike. Zdaj je pa že kar nekaj časa izredni profesor za risanje in grafiko na oddelku za likovno pedagogiko Pedagoške fakultete v Ljubljani. Je tudi avtor številnih člankov o likovni umetnosti. Mislim pa, da veliko časa posveča tako teoriji, kot tudi didaktiki, pedagoškemu delu. Mislim, da je tudi eden najbolj plodovitih razstavljavcev, zelo veliko razstavlja doma, v tujini in tudi sodeluje na mnogih skupinskih razstavah. Mogoče bom iz njegove biografije naštela tri takšne drobce, ki se mi zdijo zanimivi. Da je bil zanimivo, da je imel, dobil Prešernovo nagrado Gorenjske, torej zato, da mu vedel, da mu je Gorenjska bila vedno blizu. Da je bil vodja projekta, iz katerega je nastala zanimiva knjiga Bohinjske pravljice. In pa, da je avtor spomenika, to sem vas pa želela upozoriti, pa si ga mogoče bomo vsi bolj pozorno še pogledali v Bohinjski Bistrici, ki se imenuje Spomenik Bohinjskemu vremenu. Mislim, da si rekel, da ga bomo kasneje lahko tudi videli, stoji v Bohinjski Bistrici od leta 2007. Tele tri drobce sem jaz izbrala, zato ker sem tudi želela postaviti prvo vprašanje povsod, kjer sem prebrala karkoli o Črtomiru Frelihu, je pisalo, da živi in ustvarja ali pa je na nek način razpet med Radomlje in Bohinj. Nomen, ne? Tole je pa že prav razumito, ne? Ja, in od tu tudi prvo vprašanje, kako občutiš in v čem je ta razpetost med Radomljami in Bohinjem? Gre za odtenke, a ne? Jaz, kadar se šalim, rečem, da delam v Ljubljani, stanujem v Radomljah, živim pa v Bohinju. No, moje mnenje je pač tako, da vsak človek ima verjetno eno veliko navezanost na svoj domači kraj. Moj domači kraj je tak, da je tudi vplival veliko na mojo likovnost. Radomlje so pa ravno toliko Ljubljane, da pravzaprav nikoli nisem živel v mestu, v kojem sem mogel delati. In se mi zdi, da čez leto delam v Radomljah, poleti delam v Bohinju. Tu ne vidim nobenega posebnega konflikta. Edino lepše bi bilo, če bi bilo razmerje malo drugačno, da bi več delal v Bohinju, pa manj v Radomljah. To bo mogoče s časoma tudi uspelo.
Drugače pa tako, ko sem se poskusil prvič prijaviti začasno v občino Domžale, me je sprejela na šalterjevo ena gospa, bomo rekel, srednje prijazna, hruško je jedla in je rekla, ja, kako si to mislite, kje boste pa vi živo? Sem rekel, ja, pri ženi, prav, a to pa ne gre. Sem rekel, ja, mislim, da se brez slabo razumeva. Pa jaz sem začasno v Radomah, pa začasno sem poročen, pa mi to gre, prav, to si vi mislite. No. Taka je situacija z mano, Radomah. Ja, mogoče lahko omenjava še to, od leta 2000 si ti sodeloval, intenzivno sodeloval tudi s kulturnim domom Franca Bernika, potem, ko je prevzel vodenje galerije Domžale, takrat se je tudi preimenovala, in ti si kar nekaj časa bil strokovni sodelavec in tudi eden od tistih, ki ste skupaj soustvarili umetniško zbirko, tamle je danes tudi katalog, na njega sem želela upozoriti, ker si ga lahko tudi ob koncu vsi, ki ga še nimate, danes vzamete. Kulturni dom prijazno časti, lahko rečemo. Kratka, ta zbirka je kar obsežna. Hotela sem te vprašati, kako ocenjuješ ta projekt in recimo eno tako kratko ceno, ker vendarle si tudi na nek način kritični presojevalec, kako vidiš domžalsko likovno, domžalski likovni prostor, likovno sceno? Jaz moram reči, da v Domžalah je bilo vedno lepo sodelovati, predvsem zaradi tega, ker sem glavno sodeloval z Milanom Marinčem. On je izjemno zanesljiv in občutljiv človek, ko gre za kulturna vprašanja, in je vedno povabil k sodelovanju ljudi, ki smo pač iz določenega področja bili bolj strokovnjaki in prisluhnil in ustregul, kar je le mogel, ne, našim idejam. Moja ideja je ta, da je škoda, da grejo razstave mimo in ostane za njimi samo kakšna tiskovina. Lepo je, da se galerija na nek način avtorju za vložen trud odloži tako, da se odkupi od avtorja eno delo, običajno se da v tej priliki dobiti kvalitetno delo po ugodni ceni. Ne? To se mnogokrat ljudje sprašuje, kako dobiti zbirko kvalitetnih avtorjev. Ja, ravno takrat, da neko je, ko nek prostor avtorju nakloni pozornost, je običajno avtor pripravljen to pozornost tudi nekako vrniti. Ne? Da smo dobili kvalitetne avtorje, smo dosegli z razpisom, tako da se spomnim, ko smo napravili prvič razpis, je prišlo za 8 letnih terminov, če se ne motim, okrog 60 prijav. To pomeni, da smo lahko res zbirali med najboljšimi. Ne? In ta zbirka ima tako s to distanco pogledano pomembna imena slovenske ustvarjalnosti in mislim, da se bodo Domžale, se že lahko pohvalijo, ampak če bo ta praksa le za silo šla v tej smeri naprej, lahko imela eno izjemno zbirko. Mislim pa, da je tudi zelo pomemben ta del, ki si ga omenila, da se stvari registrirajo, da se ne pozabijo, da se zberejo in ta zbornik tekstov in reprodukcij je nadgradno tega in sem zelo vesel, da občina oziroma kulturni zavod to podpira in drži na tem nivoju. Namreč kultura ni samorodna rastlina, ampak rabi, kot je Trstenjak večkrat rekel, veliko svetlobe, sonca, ja, vode in hranite. No, to je bil en tak uvod, skratka, potem si lahko tudi vzamete katalog, to je že drugi, ki je nastal, glede na umetniško zbirko, ki jo hrani kulturni dom, oziroma ki je nekak last Domžal, če tako rečemo. Zdaj pa mislim, da najbolj, da greva kar na najno današnjo osrednjo temo, oziroma temo pogovora, vidite že,
tu je napoved o prostoru, pravzaprav o prostoru in potem tudi o likovnem prostoru bova govorila, ne? In izhodišče predstavlja vprašanje, kaj je prostor. Da. Morda upravičilo publiki, to je pusto akademsko vprašanje, ki se pa na nek način zadeva. Ja. Bomo morali zgleda zdržati tole mali intelektualno vojno delo, ne? Ki se nanaša pravzaprav na vse naše dejavnosti. Namreč vse človekovo početje se dogaja v času in prostoru. In če se s časom ukvarja filozofija in zgodovina, se s prostorom ukvarjajo likovne umetnosti. S časom se seveda ukvarjajo tudi druge umetnosti, kot je glasba in podobno. Zanimivo pri prostoru je to, da nam je tako domač, da se nam zdi, da o njem vemo vse, seveda dokler nas kdo kaj ne vpraša o tem prostoru. Ne? Zato sem izpostavil, dokler me kdo ne vpraša, kaj je prostor, se mi zdi, da to vem. Ne? Prostor se izkaže kot koncept, ki se razvija. To pomeni, da v svojem življenju nikoli nimamo enakega koncepta prostora, ker se nam ta prostor razvija od otroštva naprej. Tudi v zgodovini ni enotnega koncepta prostora, ker se spreminja tako. To nam priča najlepša likovna umetnost, seveda pa tudi druge umetnosti in znanosti. Vsako obdobje je nam načiskalo nek svoj pogled na ta svet in neki vrste, če tako pogojno rečemo, svoj subjektivni realizem. Najširše gledano prostor predstavlja naravni prostor, prostor, kakor ga doživlja odrasel, normalno razvit človek in likovna vzgoja v šoli ima pravzaprav ta namen, da otroka pripelje od prvih faz naivnega realizma do prek simbolov, do tistega razumevanja prostora, kot ga razume odrasel človek. In to se zgodi na koncu osnovne šole, takrat je otrok kritičen in se zaveda, da ga risba izdaja kot otroka, rad bi pa risal bolje, tako kot tisti odrasli, ki znajo risati, zato je normalna reakcija, da večina otrok opusti risanje, ko bi bilo treba napraviti tisti prestop v napornejšo fazo, analizo prostora in risanje po naravi. Jaz mislim, da tisti, ki mislijo, da je likovna vzgoja v šolah namenjena umetnosti, da se motijo. Ne? Namreč šola je splošno izobraževalna, vemo pa, da v populaciji likovno nadarjeno oziroma potem kasnejše umetnike štejemo v promilih in bi bilo zelo neracionalno, da bi zaradi tistih par promilov v šoli imel tako obvezen predmet za vse. Že Marija Tereza je vedela, da je treba v šoli se ukvarjati tudi z risanjem. Zakaj? Zato, da so si dečki krepili svoje predstavne zmožnosti, ko so jim prav prišli kot obrtnikom in drugim pač manufakturnim delavcem. Deklice so pa imele predmet ročna dela in tako se je začelo šolanje za prostor v našem slovenskem prostoru. Danes, ko razvoj otroka vemo veliko, se dogajajo paradoksalne stvari. To, da vsaka šolska reforma likovne vzgoje nekaj časa vzame. Zakaj to pravzaprav meni ni jasno, sem pa postal že kar zaželen, kadarkoli se zavzemam za pojasnevanje teh problemov, potem vzamejo še kakšno uro, tako da sem se nekal. Kako pa na srednji šoli, recimo prej si rekel, da v koncu osnovne šole se konča, ne? Oziroma se na nek način otroci so soočeni s tem, da nekaj ne obvladajo dovolj dobro in se umaknejo, ne? Z ukvarjanja. Kaj pa likovna vzgoja v srednji šoli bi lahko prispevala kaj k temu, da bi jih več želelo likovno ustvarjati še naprej? Ja, jaz sem imel to srečo, da sem hodil v
gimnazijo pedagoške smeri, sedajno gimnazijo Ledina, ki je na lastno inicijativo ohranila glasbeno in likovno vzgojo v vseh štirih letih. Sicer je obvezen predmet, to sem v splošnih gimnazijah samo v prvem letniku, v drugih srednjih šolah tudi, tako se to izbere kot izbirni predmet, to je pač okvir, v katerem se gibljemo. Kakšna je razlika med osnovno in srednješolsko likovno vzgojo? Butina nekje lepo reče, da v osnovni šoli se otrok ukvarja s sabo in lastnim dojemanjem prostora, v srednji šoli pa s tem razumevanjem prostora stopi v javni prostor. Namreč eno je, kako človek razume prostor sam, drugo je pa, kako razume prostor, komunikacija, prostor med ljudmi, prostor v družbi, urejenost prostora, kaj vse vpliva na oblikovanje tega prostora, kaj se ta prostor pomeni. Jaz mislim, da če bi uspeli razumeti, da je transfer, ki ga ta predmet omogoča, zelo velik na vsa poklicna področja in da je pravzaprav likovna vzgoja v šoli bolj skoraj pomembna za bodoče strojnike, kemike, ekonomiste, sociologe, kot pa za bodoče umetnike, bi to na ta predmet gledali drugače. Jaz sem pri eni raziskavi ugotovil celo, da so učni načrti za likovno nadarjanje v osnovni in srednji šoli celo neustrezni, ampak nič hudega, zaradi tega, ker ta predmet ni namenjen razvijanju umetnostnih talentov, ta predmet uporablja umetnost zgolj kot izjemno sredstvo za razvijanje kreativnosti, razumevanje prostora in osebnega razvijanja koncepta tega prostora, kajti prostor ni nič drugega, kar si pod tem pojmom lahko predstavljamo. To je ena taka, rekel, malo skolastična definicija, ampak ker se pojem prostora razvija, ne, je to odprt pojem, ki nima končne definicije, tako kot človeška radovednost in raziskovalnost nima končne definicije in razmišljanje o tem, kaj bi prostor še vse lahko bil, odpira tudi vse druge radovednosti, ki jih mladi razvijajo v svojem odraščanju. Kaj pa ta, recimo, kaj lahko pa likovna vzgoja, zdaj za umetnost nekako vemo, lahko prispeva k razvoju, ne vem, neke humanistične širine, ki jo želimo tudi, zdaj si omenil, ne? Ne samo pri tistih, ki imajo humanistično izobrazbo, ampak tudi pri ostalih, ki mogoče delajo ali pa se ukvarjajo bolj s tehničnimi poklici. Ja, jaz mislim, da na vsak način ne škodi, ne da ne škodi, ampak dokazano je, da ukvarjanje z umetnostjo predvsem poveča kapacitete fleksibilnosti, poveča tiste kognitivne kapacitete, ki jih hranimo v desni hemisferi možganski, ki pravzaprav na nek način predstavlja gorivo za levo hemisfero. Leva hemisfera je pametna, je logična, se ukvarja z računanjem in branjem, desna hemisfera pa obvladuje čustva. In zadeva je preprosta, če nas nekaj ne navdušuje, smo lahko še tako pametni in ne bomo napravili nič. Zbrav, kompletna osebnost mora biti na nek način zagreta za delo in mora biti usposobljena za delo. In to omogočite samo harmonično razviti leva in desna hemisfera. Zelo pametni otroci, brez veliko čustvene inteligence, so ena najbolj nevarnih biti, kar si jih lahko predstavljamo. To je pisal italijanski filozof, ki ga mislim tudi pri nas prevedena, ko piše o nevarnem gostu, govori pa o nihilizmu pri mladih. Gre za to, da obravnava eno skupino otrok, ki je tako zgubila socialni čut, da je za svojo zabavo z nadvozom na avtocesto prevračala skale. Ne so posledice, so bile tudi prav smrti in podobne zadeve. To so bili popolnoma dobro razviti otroci iz normalno socialno preskrbljenih sredin s primerno izobrazbo, ampak očitno brez tega dela, ki se sodobnemu javnemu šolstvu zgleda zdi strošek, ampak če pogledate, kam
pripelje vzgoje brez tega, ne, bomo videli, da je morda ta preventiva nekaj najcenejšega, kar bi si lahko privoščili za to, če želimo živeti v toliko, koliko normalnih pogojih. Ja, zdaj se moramo najbolj vrniti nazaj na prostor, ne? Zaznavanje prostora. Zaznavanje prostora je, najprej nam pride na misel oči, potem je pri zaznavanju prostora pomemben tudi sluh, potem tip in človeško oko je se čišče tistih treh ravnin, ki delijo prostor na spredaj, zadaj, na zgoraj, spodaj in na levo, desno. To se pravi, v enem človekovem očesu se pravzaprav steka je središče vsega vesolja. To se pravi, da mi imamo danes tukaj noter, kolikor nas je vsak sedi točno na središču vesolja. To je zanimiva ugotovitev svojega subjektivnega vesolja, lastnega vesolja. Tako vidimo prostor. Seveda, mi veliko krat mislimo, da se podoba kaže tako kot na tem prvem primeru, ampak z raziskavami so pogruntali, da mi sliko prostora skeniramo, to se pravi naše oči stalno begajo po prostoru in potem rekonstruirajo oziroma sestavljajo sliko. Tukaj je par primerov tu spodaj, ki kaže na to, kako so posamezni ljudje opazovali to zgorno sliko. In boste videli, da nekateri so polagali pozornost na zelo različne stvari. Vsi so, največ točke je tam, kjer se pojavi glava, ampak vidite, da to subjektivno zaznavanje je pač tako, da za enega je bolj pomembno to za drugega drugo. Koncept prostora je povezan tudi s pravili. Ta pravila so lahko družbena, lahko so dogovorjena, lahko so religiozna, ampak vedno imamo opravka z nekimi pravili, tako da prostora nikoli ne moramo gledati samega na sebi, ampak zmeraj v nekem kontekstu. Če bi nekdo, ki ne pozna igre nogomet, gledal to risko, tu spodaj mu verjetno ne bi ta graf pomenil nič. Gre pa za pravzaprav drugi polčas ene nogometne tekme med, kaj ste nekaj na svetovnem prvenstvu se zna da prebrati, ne? In tisti, ki vedo, da je tu, da so tu goli, da so tu avti, da so tu korneri in tako naprej, bi lahko marsikaj o tej tekmi povedal samo iz tega grafa, ne? To se pravi, da pri zaznavanje prostora ni zadosti samo videti, ampak tudi vedeti. Pravi celo tako, mi tega ne moramo preizkusiti, ker smo pač potopljeni v to sedanjost, da smo mi pri počasi, naša zahodna civilizacija, pripravljena na to, na prihod fotografije, da jo zdaj razumemo kot prostorsko senzacijo. Naravne ljudstva, ki niso bila izpostavljena temu kulturnemu vplivu, so jih pokazali fotografije in jih niso prepoznali oziroma jih niso dekodirali, jih niso fascinirali, niso jih čitali na misli način, kot mi. No, mi imamo srečo, da imamo v slovenski kulturi že upokojenega slikarja, teoretika Milana Butina, ki je ta ikonoteoretska spoznanja uredil v različne sheme, to je tak zelo kompakten sistem. Namreč likovni teoretiki niso znanstveniki, ki bi se ukvarjali s fenomenom prostora, ampak so običajno pozorni slikarji, ki jih zanima tudi infrastruktura oziroma ozadje tega, kar se s podobo in našim opazovanjem dogaja. Tu na levi strani imamo generativno schemo temeljnih likovnih prvin, namreč o svetlobi, prostoru, o barvi, točki, liniji so posamezni slikarji v zgodovini povedali že veliko pametnega. Butinu je pa uspelo iz teh posameznih dejstv napraviti en zanimiv sistem, ki govori o tem, da svetlobo, ki jo vidimo na eni strani kot svetlo temno in svetlobo, ki jo vidimo na drugi strani kot barvo, lahko po zelo različnih poteh, preko točke, preko linije, preko površine, preko ploske pride ali v prostor, ali v ploske.
tako poznamo različne vrste likovnih prostorov. Tukaj na levi imamo tak iluzionistični prostor, rečemo tudi realistični prostor, ki ga je na nek način odkrila renesansa, poglobil ga je barok. Potem imamo tu dva primera plitvega prostora. Plitv prostor je značilen za modernizem, pa za abstraktno umetnost in pa za otroke. Otroci so vezani na tako imenovan plitv prostor. In pa potem ploskovit prostor, ki ga obravnava geometrijska abstrakcija in pa ornamentalika in podobno. Podobni likovni izrazi. To so osnovni tipi prostora, torej iluzionistični, plitvi in ploskoviti prostor, ki na nek način ga najdemo v vseh likovnih delih. Tam si se ustavil, se ne boš, me pa zanima, piše, da je naredil povezavo z Jungovo teorijo osebnosti, pa je tam upam, da ne bomo predolgi, ko govora, ne morate spomniti, malo da bom nekaj. On je tako napravil, ta schema je tudi izredna. On je posamezne likovne elemente, to se pravi linija, barva, točka in svetlo temno, povezal z različnimi področji človekove zavesti. Liniji je pripisal intuicijo, barvi čustva, točki čutnost in razumu svetlo-temno. In če zdaj poskušamo obnoviti par zgodovinskih obdobij, ki so bila pred našim, on to tudi naredi v eni spirali, no, iz te spirale tukaj nimam, ampak je rekel takole, ne? Renesansa in barok sta bila izrazito racionalni obdobji, ukvarjala sta se svetlo-temnim in njihov glavni problem je bil prostor, predstaviti prostor. Če pogledamo, kakšno obdobje so to obdobja odkrivanja novih kontinentov, potovanja po svetu, risanje zemljevidov, odkrivanje makroprostora in odkrivanje mikroprostora, tudi pod pojav mikroskopa in podobnih stvari sodi v čas baroka. Svetlo-temno, kjer ga uporabljamo, napravi en tak vizualni relief na likovni površini in preprosto nam da tisto iluzijo prostora, ki jo rabimo za zaznavanje prostora. Zakaj mi ta stvarca zdaj noče pomagati? Miška ne manjka. Ja. Naprej od tega konca baroka in manjerizma in realizma se je pojavil en poseben prelom, kjer je prevzela točka svojo vlogo. To je bil pojav impresionizma. Točka nagovarja k bližanju. Točko bi pošlatel, ker se nam nevides približuje, draži naš taktilni aparat. In dejansko, če vidimo impresionistično sliko, bi jo radi pošlapel, kako je to narejeno. In dejansko čutnost, če vzamemo konec prejšnjega stoletja, je bila tista, veliko fin de siècle-ovsko čustvo, pravzaprav čas romantike, čas raznježenosti na eni strani, na drugi strani pa izjemno ostrega opazovanja narave in impresionizem je pravzaprav prelomno obdobje, ko slikari niso več zavezani samo temu, kar vidijo, ampak tudi temu, kar vedo o tem, kar gledajo. Obstaja zanimiv dokumentarc, ko Gaspari, sodobnik Jakopiča, pripoveduje, kako sta šla z Jakopičem skupaj slikati. Seveda Gaspari kot Vesna je imel do likovnosti čist drugačen odnos kot v modernost zagleda Jakopič in je rekel, ja, sva šla v naravo, prav, in on je uporabil vse sorte barov, a jaz sem pa še bolj, če sem gledal v naravo, teh barov nisem videl. Dejansko je Gaspari spregledal, da Jakopič ne slika tistih barov, ki bi jih poiskal v naravi, ampak da jih je poiskal pravzaprav v
likovnem prostoru, na tem, kar je v barvah vedel. Če vi pogledate v poletnem času senco jablanovega drevesa, ki jo tam meče na travo, zeleno travo, boste težko videli vijolično barvo. Vsi impresionisti so delali tako premike. Ne? To se pravi, šli so od modelacije prostora, od senčenja barv k modulaciji. To pomeni, da so zato, če so hoteli nekaj spraviti v senco, tem sencem dali hladne barve, tisto, kar so hoteli spraviti spredi, pa so bile tople barve. No, pa da ne bom predolgo se ustavljal tu, gremo še na čustveno plat, konec impresionizma, pojav modernističnih smeri, kot so abstraktni ekspresionizem in podobno, barva stopi v prvi plan in barva apelira na čustva. Ne? In to nam je jasno, tista umetnost je bila taka, da ni hotla, da se jo razume, hotla je, da se jo doživlja. In sedaj je vprašanje, to je bilo pravzaprav eno tako zadnje obdobje, ki je jasno, kako je bilo z likovnimi elementi in temi našimi reakcijami na nje. Zdaj smo po tej Putinovi skemi prvič v situaciji, da bi lahko napovedali, kakšno bo naslednje obdobje v umetnosti. In je prav zanimivo, zato ker nas zdaj na vrsto pride linija. Linija nosi s sabo vprašanje intuicije. Intuicija je pa nekaj takega, kakor je en skladatelj lepo opisal, Stravinski je rekel, intuicija je tista faza, ko še ne vem, kaj bom točno naredil, predvsej dobro pa že vem, česa ne nameravam narediti. Dal je primer prikvartanje tiste karte, to se pravi izločanje kart, izločanje kombinacij, ki jih ne bom upošteval. To se pravi, da če ta Putinova napoved velja, je ta naša civilizacija zdaj pred enim takim prelomnim dejanjem, ki ga lepo ne bomo dosegli ne po razumski, ne po čustveni plati, ampak preprosto morali bomo zaslutiti, kaj je z nami narobe, da s tem svetom ne moremo shajati. In ta slutnja, mislim, da je v zraku, govorimo o sonaravnem bivanju, govorimo o tem, da človek preveč poje oziroma preveč naredi, preveč zasvinja, na koncu konca se sprašujemo, zakaj je izumil to civilizacijo, če mora vedno več delati. Zgleda, da se bo moral nekaj radikalno spremeniti in eni od sodobov razmišljajo o toj smeri, jaz na to se seveda ne spoznam preveč dobro, da morda ni prav več inteligentno, da vse naše pravice izhajajo iz dela, da bo treba verjetno pogruntati kakšen drug odnos upravičenosti našega življenja na tem svetu. Prej sem govoril o nekaj test, da vas budim, jaz sem malo monoton, kadar predavam, kako se da konflikt leve in desne polovice možgan dobro testirati sami pri sebi. Poskušajte poimenovati tele barve, s katerimi so barve napisane, to se pravi, ne reč rumena, ampak reč zelena. A vam bo šlo? No, poskusite. Hitro se namreč zalotimo, da ne poimenujemo barve, ampak da preberemo barvo, ki je napisana. Vidite, kako je ta desna hemisfera močna. En od razlogov, mene veliko je vprašal, zakaj otroška ustvarjalnost tako upade, ko otroci pridejo v osnovno šolo. Vsi mislijo, da je kriva šola, da so krivi učitelji, da so učitelji tako neustvarjalni, da otroku ta potencial pade, ampak izkaže se nekaj drugega. Ne? Da otroci začnejo intenzivno uporabljati levo hemisfero, morajo se naučiti pisati, morajo se naučiti brati, morajo se naučiti računati. In preprosto njihov korteks je tako zaseden, da preprosto za ta vizualni del zmanjka kapacitet in se jaz samo čudim, da zmorejo še toliko, kot zmorejo, ne, glede na to, koliko jih obremenimo. Nikoli v življenju niso naši možgani tako obremenjeni kot v tem času. Če bi odrasel človek
spoznal in procesiral podatke s takim tempom, kot to otroci počnejo v prvi triadi osnovne šole, bi bili na koncu vsi geniji. Ker je zanimivo, otroci se po vsem svetu izražajo približno na enake načine. To govori o tem, da je naše telo pripravljeno na sprejemanje prostora oziroma prostorskih senzacij in da imamo verjetno pravi v malih možganih neke predpripravljene scheme, s katerimi se lahko pomagamo tako za prepoznavanje, kot za poimenovanje, kot tudi za oblikovanje pojmov, likovno-nazornih ali pa besednih pojmov. Tu je sicer bolj nadrobno vse narisano, ampak vidite, Španija, Sirija, Švica, Anglija, Egipt, Filipini, Italija, Japonska, Kitajska, Indija in tako naprej. Zelo majhen je kulturni vpliv na malega človeka, ne? Zelo velik je pa tisti vpliv, kar prinese otrok s sabo kot genetska zasnova. Morda za razumevanje otroškega odnosa do razvoja prostorskih pojmov so tele razvojne plasti, kjer je prva plast, ta oranžna, je senzomotorični sloj, drugi je čustveni sloj, tretji je racionalni sloj. Pri majhnih otrocih od rojstva do nekako tretjega leta je senzomotorični sloj šibek, vse kaj druzga, kakor z hojo so že začetka še težave, v glavnem preležijo prve pol leta. Izjemno močen je čustveni sloj, otrok z jokom pri materi doseže vse. Racionalni sloj se pa krepi od začetka proti koncu srednje šole, potem tukaj nekako malo stagnira, pri študiji ga mogoče še nekno ukrepi, potem pa ostane na istem nivoju do pozne starosti, če je človek le malo pripravljen trenirati, potem pa nekoliko usahne tudi ta sloj. Namreč te slojitosti je treba poznati zato, da z otrokom prav delamo, ne samo pri likovnem vzgoju, ampak tudi na drugih področjih. Glejte, recimo srednješolc je ena taka populacija, s katero imamo včasih doma kar težave, ne? Se spomnimo. Njegov senzomotorni sloj je razvit, on je sposoben skakati in tekati kot nikoli v življenju kasneje. Njegov čustveni sloj je izjemno močen še, vendar se že zaveda, da je skozi čustva ranljiv, zato čustvo običajno skriva puberteti in je zaradi tega kar naporno. Racionalni sloj je pa že zelo velik in pravzaprav srednješolska doba je tista, v kateri otroci zmorejo bistveno več, kot si mi predstavljamo. Zato vsako učkanje in ajčkanje je tukaj popolnoma ne potrebno. Toliko v teh slojih, ker verjetno ne bomo sicer prišli preveč daleč. Tukaj pa govorimo o otrokovem likovnem razvoju. Na začetku od 0 do drugega oziroma leta pa pol imamo opravka s kracanjem, z čečkanjem, obdobje čačk, ne, ima zelo pomemben razvojni moment. Otrok opazi, da njegov gib pušča sled. In to, da njegov gib pušča sled, je strašansko odkritje, ki se ga veseli. Res, da te čačke potem dobijo različne pomene in lahko vsak dan drug pomen, če je tole danes kuža, je lahko jutr muca ali pa kozavac. To za otroke takrat pojmi še niso fiksirani, tudi ni fiksirano, kaj je zgore, kaj je spode, kaj je levo, kaj je desno. Otrok obrača papir tako, kot mu je pri roki. In tukaj smo si s primati enaki. Opice rišejo na isti način in vsem si delimo skupne. Si delimo to izkušnjo. Ne? Zdaj, kdaj se primati in otroci ločijo, gre za sklenjeno črto. Tukaj imamo v tretjem letu
opravka s krogom, ne vem, zakaj mi tale nič kako ugasne. Ta sklenjen krog, pravzaprav ločitev notranjega in zunanjega prostora, je tista struktura, ki je značilna za človeka. Hitro se pojavi logična črta in dve piki in je kodirana glava. Od tu naprej gre naš likovni razvoj svojo pot. Primati tega ne razvijajo, zaradi tega, ker tega ne rabijo, ne zato, ker bi bili neumni. So pametni, ker upustijo stvari, ki jih ne potrebujejo. Človek uporablja vizualno komunikacijo za komuniciranje med seboj, med člani družbe. No, potem gre ta razvoj postopoma. Postopoma, tukaj ne bi vseh faz navajal, vidimo, da se počasi pri 12. letu otroci izražajo v enem takem obliki pseudorealizma in potem pride pri 14. do 16. letu do odločitve. Ali se bomo tega likovnega jezika učili naprej, ker tukaj pač vsem nam lahko pomagajo starši in učitelji. Od tu naprej rabimo posebne učitelje in rabimo veliko posebej volje, da prestopimo od naivnega realizma k optičnemu realizmu. Primer otroških likovnih del, tukaj gremo tako malo retrospektivo svojega otroštva. Ne? Otroci so pravzaprav zelo suvereni risarji in tisti, ki mislijo, da je treba otroke učiti risati, tisti se možno. Otroci znajo risati, naloga likovnih pedagogov je, da se učijo razumeti otroke, kaj mi to bizno pripovedujejo. Tudi pospeševanje otrokovega razvoja nima kakšnega posebnega smisla, kajti če 5 let star otrok reše tako kot 7 let star otrok, mi smo s tem pravzaprav nič dosegli. Likovno bo prej dozorel, bogatstvo dozorevanja bo pa mogoče zaradi tega tudi celo siromašeno. Imam nekaj primerov, kasneje, kjer imajo na vzhodu, recimo v Sovjetski zvezi so imeli, tako kot mi poznamo, glasbene šole, so oni imeli likovne šole, v katere so vključevali likovno nadaljene otroke in oni so bili znani potem, da so zelo hitro dosegali pri 12. do 14. letih nivo odraslosti v smislu risbe, ampak tisto je bilo, če smo natančni, bolj podobno dresuri kot pa naravnemu razvoju in zelo redkoma se iz teh, rekel tako pospešeno razvitih otrok, razvijajo umetniki. Zdaj to pač nadaljujem malo hitreje. No, to je primer takega forsiranega izobraževanja. Skoraj neverjeten realizem za otroke od 14. do 16. leta, vendar izkaže se, da ta strategija ni najbolj uspešna. Tu imamo pa posebne otroke oziroma posebne nadarjene otroke. Lepre bomo pogledali enega, ki ga vsi poznamo, to je Pablo Picasso, ki je, o njem so znane različne anekdote, ki govorijo predvsem o tem, kako ni znal risati. No, tukaj je par primerov, kako je znal risati. Njegov oče je bil zelo dober slikar in ko je videl, da ima nadarjenega otroka, se je za 2-3 leta odpovedal profesuri in se posvetil malemu Pablo in sta risala golobe. Pablo je pri 14-15 letih risal in slikal takole in ko je prišel na akademijo, so se zgodili, da pač akademija zanj nima smisla več, no to je pri 14 letih. In je odkril potem svoje. Namreč tisti, ki mislijo, da se je Picasso zmišljeval, ne, da je dobro do tole. Likovna inteligentnost, ki je bila pri njem izjemno prisotna, je, no, pogledajmo, se vidi tukaj, ne, če pogledate, dokler vas ne upozori, iz česa je ta otičja glava narejena, ne boste upali, da gre za Volkswagen. Hrošča. No, to je tako imenovana likovna inteligentnost, kjer
ljudje v oblikah vidijo več kot običajni opazovalec, to je značilno za likovnike, da so zmožni gledati širše. Nekateri to sposobnost povezujejo celo z nenormalno razvitimi možgani, z neke vrste hendikepom. Šlo ne bi za tako imenovano premajhno inhibicijo. Namreč mi zaznamo v prostoru toliko dražljajev, da če bi na vse reagirali, bi se nam v hipu zmešalo. Naša zavest pusti v obdelavo, v procesiranje majčken del vsega, kar vidimo, slišimo, čutimo in po možnosti samo tiste stvari, ki so koristne. Pri umetnikih ne bi bilo pa tako, da zajamijo malo več tega, kakor bi zares rabili, zato so sposobni teh asociacij, teh povezav. Normalnemu, zdravo razvitemu človeku redko pridejo take rešitve na misli. Tu imamo eno, naše gore list Aleksandra Tisa Jelinčič od politika. Hči velja za likovno nadarjeno, hodi v šolo Maksa Modica in on jo poučuje med odraslimi. In recimo, če pogledamo tale akt, seveda mu manjka v smislu konstrukcije še marsikaj, ampak v smislu proporcev, skrajšav in podobnega, je to za 7-letnega otroka precej nadstandardni izdelek. Imamo tu še nekaj, moramo tudi opozoriti, da gre to za velike formate, za meter pa pol višine, ne? Tako da. Potem imamo tukaj enega Williamsona, mladega, ki je znan akvarelist in slikar narave, tudi neverjeten, vsak dan nariše po 2-3 takve slikice, ne da bi ga kdo k temu posebej spodbujal. In če nam ne bi povedal, da gre to za 8-letnika, ne bi verjetno mislili, da je to napravil en odrasel človek. No, to je še njegov primer. Nekoliko tega romantičnega realizma, ampak fin izdelek. V zgodovini imamo tudi take nadarjene otroke, Albrecht Dürer pri 12 letih, autoportret, vidimo tukaj take zanimive stvari, kot so, kako se je z dolžino tega svojega prsta spopadlo, kako pravzaprav namestitev oči v glavo še ni čisto perfektna, ampak vidimo recimo predvsem po tej draperiji, po teh tkaninah, da je bil izjemen pazovalc. Izhaja iz zlatarske družine, tako da natančnost mu ni bila tuja in ne predvsem strogega očeta. Ne očeta kot Picasso, ki ga je na ustrezen način spodbujal, ampak očeta, ki ga je spodbujal s strogostjo. On se je potem učil pri Andreju Tenderokiju, in tole je mojstrova slika, tale angelček spodaj, ki ga imamo tu povečanja, je pa Leonardo. Če bi tu govoril o tipični renesančni podobi, tukaj vidimo že vse lastnosti baroka, idealizirana podoba, to se pravi, tako mlad pravzaprav je premaknil ta status podobe v popolnoma malo smer, višjo kategorijo. In tako bi rekel, geniji na področju likovnosti so zelo redki. Pravijo, da so na področju glasbe geniji pogostejši, ampak če smo natančni, bomo videli, da tudi ne tako. Pri izvajalcih jih najdemo zelo mlade virtuoze, pri skladateljih pa konc koncev tudi ne tako. Zdaj, ta monolog bi morda malo prekinil, ker zdaj tukaj izgleda, da smo prišli do matematike. Bi vas zanimalo morda še to, kako je bilo s tem renesančnimi odkriti, kako so pravila linearne perspektive, nekaj o tem bomo rekli zaradi tega, ker obstajajo v javnosti prepričanje, da ta fotorealizem je največja točka razvoja človekove likovnosti, vse ostalo, kar od tega odstopa,
je pa izmišljevanje individualne muhe, ki nimajo z resničnostjo nobene posebne veze, pa bomo videli, da temu ni čisto tako, če ste. Zato gremo še na ta del. Začetek renesanse je zaznamovan s tem, da se ljudje, da se umetniki začnejo zanimati, kako pravzaprav ta svet izgleda zares, kakšna pravila mu vladajo temu optičnemu svetu in kako je treba ravnati, da ga bomo ujeli v podobo. Obstajajo nekako štiri pogoji za to tako imenovano linearno perspektivo, ki je en tak mehanizem, ki najbolj približa, ki naredi, ko mogoče izdelati tako podobo, ki je najbolj podobna človekovemu gledanju vsakdanjemu. Gre za to, rabimo mirujoče oko, rabimo slikovno ravnino in rabimo distanco. Distanca je najkrajša razdalja do slikovne ravnine in je nanjo pravokotna, pač po nujnosti. Potem pa rabimo še tukaj nekje en predmet, ki ga bomo na tole ravnino projicirali. Ta mehanizem, če je eden od teh elementov izpuščen, da ta mehanizem ne bo deloval. Tukaj so s pomočjo tega mehanizma zarisani preprosti geometrijski pliki. Eden od problemov je že krožnica v prostoru, zato obstajajo posebni načrti. To ni preprosta elipsa, ker je sprednja polovica daljša od zadnje polovice in ta opisna geometrija je taka posebna znanost, ki je pomagala razumeti prostor. Potem vidimo tu pri sliki poslednja večera, kako mehanizem perspektive deluje. Strop, ta kasetiran strop in robovi sobe so narejeni tako, da imamo tu pač v Kristusovi glavi očišče, vse pomembne stvari izhajajo iz tega in dejansko je perspektiva ne samo mehanizem, ampak tudi način pripovedi, kje je jedro stvari, je Leonardo povedal na ta način. Tukaj imamo eno Rafaelovo fresko, kjer so naslikani vsi antični učenjaki. In če pogledamo govorico njegove linearne perspektive, vidimo, da je središče postavo med Platona in Aristotela. Z mehanizmom perspektive lahko pripovedujemo tudi drugačne zgodbe. Ne samo to, da se prostor uredi, ampak tudi vsebinsko lahko komentiramo. Tukaj imamo en tak posterni prizor in če pogledamo glede na teh ploščic, vidimo, da je očišče tu na robu slike, tu je horizont. To očišče pomeni, da je slikar imel svoj pogled tu, ker bi z drugimi besedami povedano pomenilo, da ni gledal prizora na odkrit način, ampak da je, če po domače rečemo, špegal, kukal, je bil voajer. Ja. To se pravi, da ta perspektiva ni samo upodabljanje realnega prostora, ampak lahko poznavanje mehanizmov pove tudi kaj o vsebini. Tukaj imamo Holbeinovo sliko ambasadorja. Prikazuje dva uspešna človeka, enega v duhovniški službi, enega posvetnega uspešneža, ki imata tukaj vse atribute uspešnega človeka. Od globusa do raznih merilnih naprav, do lutne. Tukaj spodaj se pa pojavlja ena lisa, ki jo ne moremo prav dobro prebrati. In ta slika je visela takole po enem stopnišču in ko se je gledalec
mimo te slike bližal, je bila montirana ena deska, na tisti deski je bila luknica in če je pogledal skozi luknico, je videl tole liso od strani in če je pogledal od strani, je videl lopanjo. To je en poseben motiv, ki se mu reče vanitas, spominja na minljivost, spominja se smrti, pač, ne? Vsi smo umrljivi, kada je lopanja naslikana, tako da jo vidimo vsi. Tukaj je s obrneno perspektivo slikar povedal nekaj drugega. Ti, ki zdaj ta hip to gledaš, ti si umrljiv. Zadevo je personaliziral, drugače rečemo, ja, smo umrljivi, ne? Tukaj nas je pa vsakega posameznika zadevo menšteno bolj v živo. No, zdaj gremo pa k tistim skrivnostim, ki so mehanizmi slikarskega izražanja. Knjigo je napisal David Hockney. David Hockney je en aktiven angleški slikar, ki ima drugi njegov rival, je pa pomagitami slikarja pozabil. Take prereže krave na to, pa je da formalin. V glavnem je skupaj. Hirst. Hirst, hvala lepa. Damjan Hirst, skupaj sta njena otvoritev razstave v sosednjih palačah. In Damjan Hirst je podjetnik, njegov menedžer je direktor Sotheby's in seveda kladnjo strašanske denarje z raznimi eksperimenti, eksperimentalne dušice so predvsem bogataši. In seveda, Hirst ima delavnico, kjer delajo z angelom nepregledne množice nadarjenih slikarjev. Hockney je pa mojster starega kova in je dal za provokacijo na svoj plakat napisati tole. Vse slike, ki jih boste videli na moji razstavi, sem naslikal sam. S tem se je razlikoval od svojega stanovskega kolega. No, to, kar bi mi danes pogledali, je, so te slikarske skrivnosti, kako so pravzaprav stari mojstri prišli do znanja, ki nas danes fascinira, kako so bili sposobni tako dobro risati in slikati. Predvsem risati. Tukaj imamo enega Holbeina, ki je narisan zelo, njegov portret je narisan zelo suvereno. Poglejte, roka, popolnoma pravilna v perspektivi, oblačila z vsemi gubami, narisana z eno potezo. Vsi, ki se ukvarjamo z risanjem, vemo, da se tega ne da narediti. Ne? Da ti rabiš konstrukcijo, opazovanje, da rabiš nekaj spode in volumen, potem lahko natneš te črte čez. Tukaj so pa zarisane tako nezmotljivo, da je Hockneyja zanimalo, kako za vraga je ta možakar delal in nakar odkrije, da so poznali eno orodje, ki se mu je reklo, kamera lucida, kamera lucida, nekateri rečejo, ne vem, kaj je bolj prav. In to je ena taka prizma, skozi katero opazujemo objekt, ki ga rišemo in del te svetlobe pade na papir spodaj, drugi tega ne vidijo, to ni projektor, mi pa lahko zarišemo, mi ki to gledamo, pa lahko zarišemo na papir precej natančne obrise. Hockneyju se je ta mojster zdel nenavaden zaradi tega, ker je imel ogromno portretov, pa skoraj nič študijskih risb. Na plošni. Gremo naprej. Poglejte, tudi tukaj suvereno zarisani taki detalji, za katere bi se človek moral drugače kar potruditi. In tudi, ko je proučeval zgodovino slikarstva, je videl, da so te podobe okrog leta 1400-1425 narisane tako, da je slikar podobe konstruiral. Je opazoval svojega portretiranca, vendar se vidi, da s fotografijo to
nima kaj dosti veze ne, s temi fotografskimi natančnostmi. No, to se bližamo kasnejšemu času, recimo tukaj je 1624, pogledajte, takle realizem, ki ga pravzaprav omogoča fotografija. In dejansko ga je zanimalo, kaj vse za mehanizme so uporabljali in je odkril marsikaj. No, nekaj, kar v tej Krohnijevi knjigi ne piše, pa je star podatek približno 2 leti, ko so restaurirali eno Caravaggiovo sliko, so v grundu, v podlogi platna najde srebrov bromid. Srebrov bromid je pa fotoaktivna snov, ki izgleda, da je Caravaggio za določen čas projecirano podlogo bil sposoben celo zadržati na platno. Fiksirati jo sicer še nismo, ampak toliko, da je lahko natančno zarisal toliko pa ja. Krohnije je raziskoval, kako je šlo s takimi realističnimi podobami. Namreč mi, če se gledamo portretirati, običajno so vsi ljudje takole. Mirujoča poza, ki jo lahko portretiranec zdrži dolgo časa, da lahko slikar v miru opravi svoj posel. Kdo bi se lahko takole držal 3 minute, vse bi ga bolelo cel dan. Imeli so izvežbane igralce, ki so se do 15 minut lahko tako držali, to je kakšni ugotovil pri raziskovanju te zgodovine. Vendar določene fascinantne podrobnosti, predvsem pa ponavljanja posameznih post so pokazali, da je moralo biti zadnje še nekaj več. In ta kamera Lucida zgleda, da je bila ena taka zadeva, ki je pripeljala do tega realizma. Jaz imam tu eno tako kamero Lucido, ki je zelo preprosta, ampak če se tu vidi, lahko pravzaprav zelo zapletene poze zarišemo relativno zelo hitro. Zdaj, tukaj je potrebno še eno opozorilo. Mnogi ljudje so nasprotovali Hockneyjevim razkritjem zaradi tega, ker so mislili, da s tem razvrednoti slikarstvo. Da slikarstvo ni nič drugega kot eno prerisovanje s pomočjo nekih optičnih in mehanskih pripomočkov. Izkazalo se je tisto, kar imamo mi pravzaprav vsi izkušnjo. Tistemu, ki zna, ti pripomočki zelo pomagajo, tistemu, ki pa ne zna, pa ne morejo iz njega narediti umetnika, reče Leonardo. Tako da tudi imamo letno vsi izkušnjo, da smo prek kakšne fotografije položili paus papir ali pa indigo papir, pa prerisali obraz. Tisto, kar je nastalo, ni bilo podobno Monalizi ali pa kakšnim takim umetnini, ampak je pravzaprav bilo revnejše. Namreč ne gre za to, da bi mi pravzaprav imeli vse podatke na voljo, kar nam ti mehanizmi omogočajo, ampak gre za to, da te podatke ustrezno izberemo. To se pravi, izbira oziroma izpuščanje podatkov je tisto, kar je prava umetnost pri tem risanju. Tisti, ki so pa neuki, pa narišejo vse ali pa premalo, v glavnem nikoli ni prav. Ne? Ta preizkus naredi vsak doma sam. Drugo, kar izdaja takle način risanja, je pa tudi to, da je črta brez življenja. Gre za tako imenovano traced line, sledilno črto. Ko imamo mi spodaj fotografijo, če jaz damo prosojen papir, se naša roka giblja vedno z enako brzino. Kada pa rišemo prostoročno, pa vemo, da imamo dinamiko. Potegnemo, pa zastanemo, pa naredimo vink, pa naredimo preskok. In ta vrsta risbe pravzaprav nas ljudi. Oziroma, ta lastnost risbe tudi pove, kaj je risano s pomočjo teh mehanskih pripomočkov, kaj pa ne. Tudi Hockney, ko je Hockney treniral s to kamero Lucido, se kaže, da je rabo kar precej za razvoj te spretnosti in so prvi risarski poskusi prav slabi, čeprav je Hockney znan kot dober risar, naprej je pa že bilo bolje, to se pravi, tudi tega pripomočka se je treba navaditi.
Nekako je bilo priporočilo, da se s temi pripomočki fiksirajo samo najpomembnejše točke, to so usta, oči, ušesa, ostalo se pa potem že riše po opazovanju naprej, po neposrednem opazovanju. Albrecht Dürer je izdal eno knjigo z navodili za perspektivično risanje in tukaj je napravljeno tako zanimivo loputo, pokazal, kako se za tako zanimivo loputo lahko riše predmete nepravilnih oblik. Če imamo mi kocko, jo z lahkoto z pravilne linearne perspektive konstruiramo, kot smo videli na začetku. Tukaj, ker imamo pa lutno, ki je nepravilne oblike, je pa kar težko za določiti tele točke oziroma napraviti to risbo. In kako je še ta mehanizem? Dva risarja sta. Tale možakar bo določil točko, katero bosta kotirala na tej risbi. Ta špaga prebode slikovno ravnino, prebode slikovno ravnino na neki točki. In to točko s pomočjo navpične in vodoravne ga vodila, tale pomočnik kotira. Potem zapreta loputo in nariše ta točko. In ponavljata tole vajo po obodu dolgo časa. Zdaj, če bi hoteli ta mehanizem prevesti in dobiti perspektivično podobo tele igne, če bi hoteli malo povedati, kaj je kaj na tej izbi, kje mislite, da je oko? Kaj je oko na tej izbi? Tale kaval je oko. V ta kaval se zlivajo vsi projekcijski žarki in ko prepovedajo slikovno ravnino, tu narišemo točko in počasi dobimo tam. To se pravi izjemno duhovit postopek pred fotografskega obdobja. Jaz sem tole napravil, na ta mehanizem ponovil na en preprostejši način. Namesto teh kavlov sem uporabil laserski kazalnik, tisto res tak se kaže, pointer, ki sem ga dal na eno stojalo, torej je pa zelo prvno kamenitsko zgrči. Pa še bolj presi. Ti bom pa dal. In recimo posvetimo skozi tole loputo na en vogal objekta, potem loputo zapremo in svinčnikom označimo točko. In to ponavljamo tok časa, da zarišemo takle prizor na takle način. To je pravzaprav ena taka direktna prepesnitev tega risanja s pomočjo lopute v sodobno situacijo. No, tukaj vidimo, na levi je Giotto, na desni je Caravaggio. Giotto je risal po občutku in opazovanju, to se pravi, s prostim očesom, Caravaggio je pa uporabljal te mehanske in optične pripomočke in vidite, da je pravzaprav dobil skoraj fotografsko natančnost, zanesljivost pri podajanju teh prostorskih podatkov. Kar je še zanimivo, kar nas Hockney tudi upozarjal, če gledate te realistične upodobitve, vse so v svetlo-temnem smislu zelo kontrastne. Namreč ti pri pomočki delujejo, če je razlika med svetlobo in temo, med svetlobno senco, zelo velika. Če je nekaj zelo vse izpostavljeno svetlobi, potem to ne deluje tako jasno. A to so še moji študenti, ki so se potem s tega igrali. Ti mehanizmi so včasih razumeti, pravila perspektive je kar težavno, tudi za študente, ki so recimo likovno nadarjeni in imajo nekaj treninga za sabo in mar si to je še dopotli pri teh poskusih rekel, aha, zdaj vem, kako perspektiva deluje. No, tole je drug pripomoček. Tu imamo okvir,
Potem so špagice napete, da nam to razdeli na take kvadrante, v spodaj so podobni kvadranti in s pomočjo te mreže smo že kdaj pririsovali tudi kaj, ne? Tako da vemo, kako mehanizem gre. Važno je, da se oko ne premika, to se pravi možno knjivajoče oko, to so nekako nam tudi na špico in eno rinko, skozi katero so gledali, s tem se zagotavljajo, da risar ni premikov očesa. Poglejte, risba tele roke, kot jo mi vidimo iz strani, je relativno enostavna. Iz profila je roko enostavno, relativno enostavno narisati. Če hočete videti, kako je tale risar videl to roko, morate dati roko takole predse. In boste videli kup krompirjev, ki na koncu morajo delovati kot roka, ne kot krompirje. In tu je pravzaprav ta pripomoček je kar v redu. Mi smo ta pripomoček poenostavili. To je morda eno znano bitje. Seveda žuri. Sličali, sličali. Pevka, je da bi moja študentka. In to smo naredili tako, ta mehanizem smo poenostavili, da smo na okvir napeli plastiko prozorno, s flomastrom smo zarisovali tega reportretiranca in vse skupaj potem odtisnili na vlažen papir in dobili ene take skrajšave, proporcionalna pojasnila. To je zelo fajn tudi za otroke, ki jim je perspektiva drugače, ker tako težko na suho razlagati s temi mehanskimi pripomočki, kaj pa lažje. Recimo za iskanje kompozicijskih odločitev je ta pripomoček prav primerna zadeva. Tole je eno tako tihožitje narisano s tem pripomočkom. Vidite, da pravzaprav gre lahko kar dobro. No, tu so še drugi pripomočki, ki so jih potem uporabljali. Potem pa pride fotoprojekcija, tole je Kelnska katedrala, na levi strani fotografija, na desni strani Warholova risba. Andy Warhol, popartist, je upodabljal vsakodnevne pripomočke oziroma vsakodnevne predmete umetnosti kot iz posvečenih sfer postavil nazaj med ljudi na preprost način in je tako ne stvari bilo. Ta zaris, prepričljiv zaris, pokaže zmeraj, da je bil na delu kakšen pripomoček. Tisti, kdor bi s prostim opazovanjem, s prostim očesom kot tako prostorsko situacijo narisati, bi imel za sabo drugačno vizbo, kakšne pomožne črte, etikete, kakšna merjanja in kaj podobne. Potem je še eno orodje, to je konkavno zrcalo. To konkavno zrcalo išče svetlobo skozi okno, potem pa jo v temnem prostoru meče na projekcijsko platno, kjer to lahko zarišemo, cela stvar stoji na glavo. Tu je David Hockney pri portretiranju svojega prijatelja. Ta prijatelj je sedel zunaj na soncu. Hockney je bil pa v taki črni sobici, zatemneni. Na eni strani za sabo je imel, mogoče druga slika, ne? Za sabo je imel konkavno zrcalo, to bomo na eni drugi sliki videli. Risba je obrnjena sicer na glavo, ampak ko je on narisal glavne zadeve, to se pravi oči, nos, usta in obris, je potem risbo obrnil in jo risal normalno naprej in napravil taka risbo absolutnega portretiranca. To so primeri teh projekcij, ki vidijo, da pravzaprav lahko zelo natančno rišemo. Problem tega konkavnega zrcala je, da je fokusno zelo problematičen. Mi pravzaprav zelo natančno vidimo obliko predmetov, ki so enako oddaljeni. In kjer je bilo uporabljeno konkavno zrcalo, nam izda likovna kompozicija na ta način, da je umetnik to tihožitje napravil tako, da so predmeti vsi enako oddaljeni. In da je bila povsod enako ostrina. To je isti avtor, ki je enkrat napravil tako tihožitje, drugič je pa ponovil zadevo s tem, da je še fazane pa race zraven obesu. Izjemno natančno projekcijo dobimo na platno in lahko zarišemo. No, to je poskus rekonstrukcije, Hockneyjeve je iste sadeže postavil in fotografiral. V tem je pač na teže fotografiranje, to je izdelek takle. No, to je še enkrat.
No, Caravaggio, Večerja v Emausu je en tak primer, kjer pravzaprav slikar prav uživa v tem, da bo na sliko stvari tako, kot jih drugi ne znajo. Poglejte te skrajšave teh rok svetega Mateja, kako je. Kako prepričljivo je to, da je narisano. Vse sega v prostor in take mehanizme pri Francu Talsu nam tudi pokažejo, samo ta risba take roke. Sicer se jo da narisati tudi z znanjem anatomije prostorskih zakonitosti, vendar Leonardo je rekel tako. Leonardo je te pripomočke, saj nekatere od njih upisal v svojem traktatu in on pravi tako, da ne morajo narediti umetnika, lahko pa tistemu, ki zna, prihrani mnogo časa. Takole je izgledalo opazovanje travnika oziroma pšeničnega polja pri avtorju, ki teh zakonitosti ni poznal, oziroma teh pripomočkov ni uporabljal. Takole pa je travnik naslikal Albrecht Dürer. To je en akvarel z vsemi podrobnostmi, ki prav neč ne zaostaja za fotografijo, včasih je v kakšnih del se prekašal. In, ja, to je že dobro vedeti, sicer pa eni moji kolegi, ko sem jim tole razlagal, predvsem pa študenti, so tudi včasih kar malo razočarani. A ja, a to ni tista genialnost potem, ki smo jo pričakovali. Ja, demistifikacija. Samo pogledajte to, da imate pripomočke, na voljo to še nič ne pomeni. Selekcija podatkov je pomembna. Vi lahko naredite sami preskus, lahko odložite paus papir na fotografijo in če vam ven pride Mona Lisa, bo super. No, en tak ekstremen primer. Giotovo tihožitje in tihožitje, kasneje, ko je bilo uporabljeno to znanje. Kdaj je to znanje prvič, te pripomočki? Kdaj ste opazili, da so se začeli v 16. stoletju je nekako ta mehanski pripomočki, perspektiva je 15-14. stoletje, mehanski pripomočki pa se opazili pri Nizozemcih, tam 16. stoletje. Leeuwenhoek je bil ta naravoslovec, ki je mikroskop tudi razvil pa opazoval mikrosvet. Pa in slikar, zdaj se ne spomnim točno, ali dosta ta soseda in sta si večje sposojala, v njih je rabo za naravosloveta pa za slikarske projekcije. Nizozemci 17. stoletja so poznali že vse sestavine fotoaparata, vključno z zoomiranjem, edino nosilca, še niso poznali, trajnega zapisa niso poznali. No, zdaj, najraje bi verjeli, da je to višek slikarstva in da se tukaj razvoj neha, da se mi potem tisti, ki delajo kaj drugače, da je pač to njihovo osebno izmišljotija in individualno mešanje podatkov. No, ne bo čisto res. Ko se je izumila fotografija, so mnogi slikarji obupavali, kaj bomo pa zdaj delali. Picasso je seveda z nekoliko kasneje lepo komentiral, je rekel, zdaj saj vemo, kaj nam ni treba delati. Ne? Tisto, kar dela fotografija, ni delo slikarja. Ne? Zprav ne registracija podatkov, ampak iz teh podatkov kaj napraviti. Ne? Zdaj imamo tukaj že enega impresionista, ki sicer uporablja izkušnjo risanja, vendar ve, da bo barva bolj živa, če jo bo nanašal bolj na ploskovit način. Zaprav prostor ni več tista ultimativna želja. Likovni prostori, ki ne temeljijo na linearni perspektivi. En hukusajev, ki so res z Japonske, ne, ki je druga kultura in ni prihajala velikovnega prostora na tak način, kot italijanska pa severna renesansa. Tukaj vidimo, da gre za ploskovit način uporabljanja, tudi kadar gre za delno prekrivanje
vidimo, da pravzaprav živi ploskev, živi ornament, živijo površine, ki se jih da lepo enakomerno obarvati, če se spomnite barvnih primerov. In je zanimiv en podatek, ko so zahodnjaki prišli na Japonsko s svojimi osenčenimi portreti, so se ljudje tam čudili, kaj imajo narobe s temi Evropejci, ki imajo pol obraza temnega. Njim ta svetlo temna logika ni šla, oziroma, tako bom rekel, niso jo hoteli uporabljati. Namreč, poznati linearno perspektivo ali pa ne, še ne pomeni, da boš uporabljal. Kaže v arabskem svetu, da so poznali te mehanizme celo nekoliko prej, ampak tam jim vera prepoveduje upodabljanje na ta način. Pravoslavci so tudi poznali, oziroma, bi rekel, ta vzhodna krščanska cerkev je tudi poznala te mehanizme linearne perspektive, vendar linearna perspektiva ima eno omejitev, omejeno količino ljudi ti lahko gor spraviš, ne? Za mejen prostor, ker moraš upoštevati pravila linearne perspektive. V oddaljenosti je lahko ljudi potem še veliko, ampak tistih spredaj reprezentativnih imaš pa omejeno količino. In oni so v pravoslavnih cerkvah, ko ste videli tako imenovano zvrnjeno perspektivo, ker ta je omogočala nas postaviti v prizor mnogo več ljudi. Preprosto ekonomija prostora je bila. Če bi uporabljali linearno perspektivo, se tako ne bi šlo. Tak, preprosto tehnično. Evo, tukaj je tudi nekaj, kar ne temelji na linearni perspektivi oziroma na takem upodabljanju prostora, kot smo ga bili vajeni prej. To je impresija iz leta 1872, za prva slika impresionizma, in impresija je bila je bil izraz, ki ga je nekdo kritik uporabil kot grajo, ne kot hvalo tej sliki. In je rekel, da to sploh ni naslikano, da je to tako kot ena impresija, da je samo vtis, ja, impresionisti so pravzaprav bili lovci na vtise. To se pravi, kar s temi slikami, ki vam jih bom zdaj pokazal, hočem samo to povedati, da fotografski pogled na svet ni tisti pogled, in ni zadnji pogled. In bi rad še enkrat potrdil to, da je prostor to, kar si pred tem pojemom znamo predstavljati, in da se pojem razvija. Naš strmeno rdeči parazol, ena od odličnih slik slovenskega impresionizma, majčkeno smo zamujali, ampak tu smo se svetovnim tokovom najbolj približali. No, na začetku prejšnjega stoletja se pojavijo različni drugi koncepti. Neverjetno, kako je pravzaprav ta duhovna človekova sfera med sabo povezana, čeprav gre za vrsto specializiranih področij. Ko se pojavijo na področju fizike vprašanja relativnosti, teorija relativnosti, ki ta kontinuum prostora in časa nekoliko zmehča, ko odnos med prostorom in časom ni več linearen, ni več evklidski, ko se pojavi nova dimenzija prostor-čas, to se pravi, da se prostor z hitrostjo spreminja, tudi v likovnosti pusti določene posledice. To je recimo en tak primer kubizma. Njegova ideja je, da lahko na iste predmete istočasno pogledamo z različnih zornih kotov in jih prikažemo bolje, kot če bi jih pogledali samo z enega zornega kota. Drugi primer, to se pravi, šlo je za seciranje motiva, izbiranje najbolj prikladnih in likovno najbolj zanimivih zornih kotov. To se pravi, predmet ni več diktiral oblike, ampak je lahko slikar izbral tiste vidike predmeta, ki so zanimivi. Zdaj, vedno se sprašujemo, kaj je bolj resnično, ali naslikano sonce, ali rumeni madež, ki predstavlja to sonce. Tukaj na levi strani imamo eno sliko, za katero bi na hitro rekel, da ni čisto nič drugega kot perfektni realizem, če ne bi bilo tako, da ta situacija pravzaprav ni možna. Tole žensko bo v naslednjem momentu malo odplaknil in zagotovo ni pozirala v tej situaciji.
Si predstavljate, v čem je problem tega realizma. Porušanje časovno-prostorski kontinuum. In tudi še nekaj opozarja Hockney, to je smedel ove knjige, tudi slikar je bil tako len, da je pust uskalen tudi kar v obliki podstavka, na katerem je model risal v ateljeju, ali tele robove spole. V smislu resničnosti, slikarske resničnosti, je tale slika precej bolj resnična, ker se ukvarja z barvami in oblikami in govori njihov jezik. Noče ponarejati narave, ampak hoče odkrivati naravo. Tokrat ne naravo žensk, neba in trave, ampak naravo barv in oblik. To je pravzaprav tisto, kar so slikarje ugotovili, da tisto, kar je likovnega, je pravzaprav omejeno z dvema preprostima pojmoma barva in oblika. Kandinski, tako imenovani oče abstraktne umetnosti, je ugotovil, da pravzaprav ni pomembno, da slika predstavlja nekaj, kar bi mi prepoznali, vse so lahko lepe ali pa doživeto napravljene tudi barve in oblike, ki nič konkretnega ne pomenijo. On je na to idejo prišel, ko je enkrat v mraku stopil v delavnico in je videl na glavo obrno sliko Manejevih senenih kopic in je rekel, da je bil prizor presunljivo lep, čeprav ni nič pomenil. No, začetek stoletja je bil divji. Ne smemo pozabiti, da je veliko teh tako imenovanih izmov nastalo tik pred prvo in pa med prvo svetovno vojno. Takrat je svet se postavil na glavo in ljudje so iskali razumna pojasnila za ta kaos, ki se okrog njih dogaja. In kot so za drugo vojno rekli, da po Auschwitzu ni poezija več možna, tako že po prvi vojni umetniki reagirajo na popolnoma nekonvencionalne načine, da bi umetnost bila protest vojne, ne hvala ali pa slavljenje vojne, kot smo bili v nekaterih obdobjih tudi pričali. Velázquez je pač zmagovito špansko armado večkrat naslikal, kako prodira in osvaja ozemlja v času baroka. Tu pa zahodni umetnik govorita, da pravzaprav ta civilizacija, če svoje znanje uporabi v zlo, da je lahko preveč učinkovito. Evo, tukaj futuristi so bili zaljubljeni v gibanje in so upodabljali takve podobice, ki ilustrirajo gibanje. Cezanne je razvil modulacijo do perfekcije in on je slikal ta desni deček, je njegovo delo, ta na levi je pa Caravaggio, če se ne motim. In razlika med tema dvema je, Hockney upozarja, da če gremo dost deleč, se bo ta levi svetlotemni, ki je razkuro deček spremenil v neprepoznaven matež, Cezanne pa bo ostal otroška podoba. Nekaj naših avtorjev, ki so pravzaprav dediči razvoja te umetnosti, France Mihelič, njegov jezik je bil tukaj, bi rekel, nekoliko arhaičen, poploščen, znakovan, reduciran na črno-belo. Štefan Galič, izvrsten grafik, ki je iskal svoje svetove v pravzaprav v naplavljenih kosih lesa in jih je potem grafično obdelal. Naplavljeni kosi lesa imajo v zgodovini estetike poseben pomen, morda bomo do tega še prišli. Naš sosed Miha Maleš, kjer vidite, da je tudi odstopil od realističnega koncepta za to, da je poudaril poetičnost podobe. Picassova Guernica, ena takih prilomnih slik, ki relativizira oziroma, kako bi rekel, povezuje zgodovino in umetnost na en zelo angažiran način. Zgodba je taka. Nemci so posodili Franku
letala, ki so eno špansko mesto Guernico zbombardirali. To je bil pravzaprav bratski poskus discipliniranja domačega naroda in pa hkrati preizkušnja orožja. Ja. In če tole pogledate, ne, je zadeva, kot je pretresljiva, na nek način ni tako močna, kot je ta Picassova Guernica. Tu nekateri, ki so se bolj ukvarjali s to sliko, pravijo, da je tukaj prvič pok upodobljen, da pravzaprav slikar uvede tudi akustične znake s to lučjo. Ko je bila ta slika razstavljena na svetovni razstavi, je prišel k Picassu en nemški general in ga je nič kot resnoteč vprašal, a ste to vi naredili? Prav Picasso, ne, to ste vi napravili. No, seveda umetnost danes hoče biti tudi angažirana. Banksy je en umetnik, za katerega se pravzaprav ne ve čisto točno, kdo je, ali je to skupina ljudi ali je posameznik, ki zelo angažirano odgovarja na vprašanja izzive trenutka. In tukaj ima serijo opic, ki pravijo, kar smete se zdaj, prišel bo dan, ko bomo mi prevzeli stvar v svoje roke. To je taka kulturna, lepa kulturna kritika. Dela to s šablonami, zato da je delo lahko končano v parih sekundah in da ga nikoli ne zasačijo. No, jaz sem bil z Banksyjem eno čudno štorijo, ko sem kupil eno knjigo, je bil noter tale spomenik, oziroma je bil noter tale grafit, ki ga je Banksy odtisnil v spomin na neurje Katrina. In tukaj izpod dežnika dežuje. In sem rekel, Madonna. Moja ideja, da med spomenik v bohinjskemu vremenu, je imela isto idejo. Ko sem pogledal letnico, sem si leto kasneje je on tole naredil, kot jaz to, s tem nočem reči, da je on mene kopiral, ampak sem pa zadovoljen, da ni z letnicami obratno. Pojavi se potem seveda tudi računalniška umetnost, to je eden od prvih takih generiranih umetnin, ki jih je ena japonska skupina programerjev delala je 14 dni na tem projektu, danes to naredimo v parih sekundah in to je pač začetek ene druge umetnosti, kjer ni več nujno, da smo mi od začetka do konca zraven, ampak lahko proces samo zaženemo, potem pa proces teče po njih algoritmih sam, naše je samo, da ga prav čas ustavimo. Velike so polemike, je to še umetnost ali ni, jaz ne bom neče rekel o tem. Ko so spraševali izbrane kritike, kaj je najpomembnejša umetnina preteklega stoletja, so se večinsko odločili za Duchampovo fontano iz leta 1917, to je ta spomenik. To je pravzaprav pisoar, ki ga je Duchamp vzel in odnesel v galerijo in tam razstavil. Vzporedno s tem se pojavlja tudi teorija prezence, ki se sprašuje, ali je naplavljen kos lesa umetnina. Ta teorija odgovarja je, če ga v galerijo na izbrano mesto postavi slikar, to se pravi izbran človek. Na to. Imamo danes razne teorije okrog umetnosti. Zdaj, komentar tega Duchampovega akta, sodoben je, tukaj, ko je nekdo pisoval od strano, Duchamp je bil tu. To je tak ciničen komentar. In obojemo temu bi se zlahka smejali, če ne bi pravzaprav zgodovinska dejstva bila približno takale, da je Duchamp to skulpturo, kot je to imenov, postavil v galerijo iz protesta. In je bil strašno razočaran, ko je bila kritika na tem navdušena. Prav, jaz sem jim to vrgel v obraz, oni pa to hvalijo. To je bilo namreč leto 17, kjer je smisel človeštva pravzaprav visel na nitki in s klasičnim
mi sredstvi ni bilo možno več izraziti obupa. Fotografije, grozot z fronte, ki so prihajale, niso ljudi več niti ganile, nekaj časa so jih opazovali z grozo, potem pa so se, veste, človek se tudi na hudo navadi. Vprašanje študiro, kako bi pravzaprav premaknil nekaj v človeku in je napadil tisto, kar mu je bilo najsvetejše, umetnost samo, a ne? In je bil izjemno razočaran, ki so ga pohvalili za ta eksponat. In štejo ga, seveda, ta eksponat štejo kot nekaj vplivnega prav zaradi tega, ker to je tako imenovan ready-made, da umetnik najde izdelan predmet, ki ga postavi v galerijo in proglasi za umetnino. To zgleda morda taka lahka zadeva, zdaj bomo končali, vendar, ko pride umetnost na tak rob, je zgleda civilizacija ogrožena. Iz prve vojne smo jo dobro obnesli, iz druge tudi, ampak kot kaže, se ne naučimo nič. Vračanje v otroštvo, želja umetnikov, risati tako, risati je zelo kompleksna zadeva. Rečejo nevrologi, da je približno pol korteksa, pol možganske skorje pri človeku rezervirano za obdelavo slikovnih podatkov. Zanimivo je, da mi poljubno ne moramo risati tako, kot smo risali včasih. Ko mi prestopimo neko fazo v risanju otroškega čečkanja, se ne moramo več poljubno vrniti tja nazaj. Ampak smo morali tisti fajl zbrisati, da je nastal prostor za novo. Tu sta dva umetnika, ki sta poskušala se vračati nazaj, Gabriel Stupica in pa Floris Oblak sta poskušala, sta se veliko ukvarjala s tem, ampak to ni prav enostavno delo. To je moja slika za konec. Ne bom vam povedal nič več drugih. Hvala za pozornost in čestitam tistim, ki niste zaspali. Mislim, da deleč od tega, da bi zaspali. Mislim, da je bilo izjemno zanimivo. Si pa sam povedal, nekatere stvari je treba samo pustiti, da stečejo, potem tečejo, zdaj kako smo ga pa ostavili, ga pa nismo. Ne? Skratka, res hvala za tole predavanje. Mislim, da smo slišali veliko novega. Vsaj za me je bilo to izjemno zanimivo. Odpira stvari, ker smo pa dolgi, pa jaz več ne bom komentirala. Mislim, da bo vsak s tem šel domov, razmišljal in tudi na drugačen način videl nekatere stvari, ki se dotikajo najbolj sodobnih trenutkov likovnega ustvarjanja in ki nam mnogokrat povzroča kakšne težave, pomisleke. Se mi zdi, da si prav na to potrkal. Danes na to smer nismo nadaljevala, kaj bo s sodobno umetnostjo, kaj bo z modernimi tehnologijami in podobnimi stvarmi. Mislim, da smo pa dobili in se nam je odstrlo nekaj, kaj je bilo v preteklosti, ne? In zakaj so in na kakšen način so bile uporabljene določene aparature, za katere mogoče smo danes mnogi, saj zdaj se lahko povem, slišali prvič. Hvala čas za to vedenje. V mojem imenu, izvolite.